Po letu 1848, vojaških zmagah v Italiji, pokoritvi upornih ogrov in zatrti revoluciji doma, je avstrijski cesar Franc Jožef sklenil izboljšati vzgojo in izobrazbo prihodnih častnikov. V cesarstvu je na novo ustanavljal vojaške šole, med njimi tudi 4 kadetske inštitute. Enega so zgradili v predmestju Maribora, sredi 28 hektarov velikega zemljišča na Radvanskem polju. V prvem letu je bila mogočna stavba pod streho. Po 3 letih, leta 1856, so se že vselili prvi gojenci. Mesto je bilo počaščeno, da so mu dodelili vojaško šolo. Za Maribor je bila to velikanska pridobitev. In Mariborčani so se to pridobitev tudi dobro naučili. Oni so vedeli, da bodo s tem, ko bo postavljena ta kadetnica, da bo ta kadetnica potrebovala najrazličnejše stvari, recimo prehrano, po drugi strani razne storitve, s katerimi bodo služili. In zaradi tega je tudi mariborsko mesto kupilo zemljišče in ga podarilo državi, da je na njem zgradila to kadetnico. Recimo kot primer naj navedem, da so cement, ki so ga uporabili za urejanje podstrešja, za teraso, da so ga uvozili iz Velike Britanije. Ali pa recimo, da so pokrili streho z bavarskim skrilom. To se pravi, da niso štedili z denarjem pri opremljenju te stavbe. Stavba je imela 2 privoza in 6 vhodov. Njena talna površina je znašala 3765 kvadratnih metrov. Desno in levo od vhodne veže sta bili 2 veliki dvorani, na eni strani jedilnica, na drugi telovadnica. Sicer je bilo v njej 153 uporabnih prostorov, med njimi 12 dvoran ter 2 čudovitih glavnih in 2 stranskih stopnišč. V celotni stavbi je bilo 596 oken. Cesar Franc Jožef je po bojih v Italiji 1849 preuredil avstrijsko vojsko in je vedel, da mora graditi na dobrem častniškem kadru. In v ta namen so v Avstriji, v cesarstvu, postavili 24 vzgojevališč za mlade fante. Fante, ki so se že kot dečki pripravljali za vojaški stan. Ta naša kadetnica pa je vzgajala pravzaprav že bodoče oficirje, častnike. Med kadete so sprejemali predvsem sinove državnih uslužbencev in jih vzgajali v strogi privrženosti cesarju in cesarstvu. V 4 letnikih so jih pripravljali za sprejem v vojaške akademije vseh rodov vojske. Za gojence je skrbelo 15 častnikov, ki so bili vzgojitelji in profesori, 20 nadzornih podčastnikov in drugo osebje. Med slednjimi so bili tudi delavci na posestvu zavoda, ki so skrbeli za živino, nasade in vrtove, ker se je vojaški zavod tudi samo skrboval s hrano. Sama kadetnica je imela tudi svojo ekonomijo. Zanimivo je, da je imela tudi svoj vodovod, 3 km dolgo napeljavo z Pohorja, z lastnim studencem in sicer v času, ko potem Maribor ni še 50 let imel svojega vodovoda. Maribor je dobil 1902. Potem je imela kadetnica svojo elektrarno na generator. Treba je vedeti, da takrat Maribor ni imel še svoje elektrarne, ta se je pojavila še leta 1920 na Fali. Se pravi, cel kup nekih posebnosti, tehničnih posebnosti, ki jih takrat recimo v mestu preprosto ni bilo.
Ali pa ta podatek, recimo, da so imeli potem svoj bazen, da je imela vojaštvo, oziroma ti kadeti in njihovi vzgojitelji, da so imeli svoj bazen, kar je za današnji čas malo nenavadno. Imenitnost kadetnice sta poudarjala zvezdni drevored Topolov in Kostanjev pred zgradbo, zasajen po francoskem vzoru, in urejen angleški park za zgradbo. Kadetski inštitut je deloval 14 let, dokler ni cesar razpustil vseh podobnih vojaških šol in je bila tam navadna pehotna vojašnica, vojašnica cesarja Franca Jožefa. No, in 1870 so res potem odpravili to kadetnico in na to je bila stavba preprosta vojašnica. In ta vojašnica je kasneje bila spremenjena, tudi že 1894, v pehotno kadetnico. To se pravi, da so v njej pripravljali bodoče oficirje za pehoto. Stavba je bila še vedno ista. Reforme v Avstro-Ogrski vojski pa so se kar vrstile. Po okupaciji Bosne so v njej začasno namestili celo pomožno vojaško bolnišnico. Šele leta 1894 na posebno prošnjo mariborskega župana cesarju je bila v njej znova ena od 14 pehotnih kadetnic v Avstro-Ogrski. 50-letnico vladanja cesarja Franca Jožefa so v njej počastili z njegovim bronastim kipom v nadnaravni velikosti. Vojaški jezik poveljevanja je bil nemški. In tako se potem, še v začetku 20. stoletja so se zadeve še tudi spreminjale, tako, ko so potem sklenili, in to 1913, da ne bo več kadetnica, ampak da bo višja vojaška realka. To se pravi šolska ustanova, ki je bila podobna civilni realki, ki je imela 7 razredov. In to so potem uvedli tudi tu v Mariboru. Tudi višja realka s 3 letniki je gojence pripravljala na vojaške akademije. V pol stoletja, kar je bila kadetnica zgrajena, je postala vzoren vojaški zavod. Med prvo svetovno vojno je bil pouk okrnjen, saj so gojence še pred koncem šolanja vključevali v vojaško službo. Ob razpadu Avstro-Ogrske in razglasitvi države Slovencev, Hrvatov in Srbov oktobra leta 1918 pa je po teh hodnikih zavel revolucionarni duh. Ko je 1. novembra leta 1918 general Maister prevzel vojaško oblast v Mariboru, je nemškim gojencem preprečil razdejanje vojašnice in poskrbel, da se je že čez en mesec, 3. decembra, v kadetnici spet začel pouk. Med 23 predavatelji je bilo 15 Slovencev, drugi so bili Čehi, Hrvati in Srbi. Med gojenci pa so bili Slovenci še vedno v manjšini. Kot učna jezika so v šoli uporabljali slovenščino in srbohrvaščino, kakor je naneslo. Gojenci 3. letnika so v prelomnem času prevzeli vse častniške dolžnosti v šoli in garniziji. Oblečeni so bili v avstrijske uniforme, na kapah pa so imeli namesto avstrijskih značk slovenske kokarde iz svilenih trobarvnic. No, in ker je Maister vedel, kako pomembna je ta kadetnica, oziroma ta višja vojaška realka, je poklical, oziroma je dosegel, da je narodna vlada poklicala z Dunaja nekdanjega podpolkovnika Avstro-Ogrske vojske Davorina Žunkoviča, ki je prevzel poveljstvo te šole vojaške in jo v relativno kratkem času spravil v red. Nemški gojenci so morali zapustiti Maribor, na mesto njih so prišli slovenski gojenci iz drugih teh šol, pa tudi gojenci drugih narodnosti, tako da je pravzaprav nastala tu nekakšna hrvaško-slovenska srbska šola, ampak večina profesorov je bila
častnikov Slovencev. Mislim, dve tretjini. In tako, da je bil jezik šolanja in poveljevanja slovenski, in sicer zanimivo po poveljevalnem jeziku telovadnega društva Sokol. Drugače so pa za tehnične izraze so pa uporabljali hrvaške izraze. In zanimivo je, da je to pravzaprav bila prva slovenska vojaška šola. Prve slovenske vojaške šole, kraljevske vojaške realke, ta slovenski napis je krasil tudi pročelje zgradbe, je bilo tako kmalu konec. Izšolala je le eno generacijo vojakov. Od 193 gojencev jih je izdelalo 167, 10 je bilo neocenjenih, 3 so padli. Območje Slovenije je bilo v kraljevini SHS vojaško podrejeno Dravski diviziji, in odpravljene so bile vse vojaške pristojnosti Narodne vlade Slovenije. Še cesta, ki je vodila do šole, se ni več imenovala po Francu Jožefu. Ko je 1. februarja 1919 vojaško oblast v Sloveniji prevzela jugoslovanska kraljevska vojska, to se pravi srbska vojska, je seveda sistem izobraževanja bil postal drugačen. Z avstrijskim sistemom si ta jugoslovanska vojska ni mogla pomagati, zaradi tega je najprej za prav kratek čas bila to šola za oficirje tehnične stroke, kasneje pa podoficirska šola tudi za tehnične stroke. In to se je vleklo tja do 30-ih let, ko je potem so tu imeli pravzaprav zlasti šolanje, je potekalo šolanje rezervnih oficirjev. Med drugim so bili tam tudi Bojan Adamič, pa jezikoslovec Janko Moder, pa glasbenik Dimitrij Žebre in tako dalje. Po razpadu Kraljevine Jugoslavije in fašistični okupaciji je kadetnico prevzela nemška vojska in bila v njej do maja leta 1945. Po osvoboditvi so enote Jugoslovanske ljudske armade razširile vojaški kompleks v vojašnico Franca Rozmana Staneta, ki je lahko sprejela 3000 nabornikov. Z osamosvojitvijo Slovenije je kadetnico prevzela slovenska vojska. Ta spomeniško zaščiteni objekt posebnega pomena je bil razdejan in potreben je temeljite obnove. Leta 1856 je bila to največja taka stavba v Avstriji, v Mariboru pa prva zgrajena v neoromanskem slogu. Slovenska vojska bo imela v njej center za vojaško izobraževanje. Za takšno vojaško vsebino je bila kadetnica pred 150 leti tudi zgrajena.